Demo, lej, bomo Visoško kroniko tudi probali uporabiti, ampak demo en odnos. Visoška harmonika. Policist pa pohac! A ti si pršel zdaj šela, ne, nisi jo. Ja, lej, imamo še kaj, ampak v odlično smer greš. Kaj še? Učitelj pa učenc. To je top shit. Učitelj pa učenc. Ok, kdo bo prevzel majk? Skova, pošiljam te v ogen. Učitelj pa učenc. Pošiljam te pred tablo. Kdo je učitelj, kdo je učenc? Ja, jaz sem večji, tako da jaz sem učenc. Ok, ti si pa učitelj. Ok, kaj pa, mislim, to je to, ali kaj? Učitelj, učenc, sam to vemo. Upam, da si učiteljca. Imaš lepe joške. Izvoli, učenc. Dvignul si roko, izvoli. Dvignul sem roko. Ampak še zmer nisem dvignul dosti visoko. Pa sem mislil, da bo enega druzga zbral, ampak je djal, peti gor, zdaj me tamal. Okej, pojedel si poveč chicken McDouble, ali kako bi rekel temu McDonald'su, prid pred tablo. Zdaj le boš meni tukaj odgovarjal, staj, ne, nek igrat Diablo, uno igrco. Diablo sem igral, še zmer miško v roki sem držal, zatega, ker meni ne čel, da sem pač ta geek, ko pride gor, ti nebim trik. Okej, to, kar si zdaj povedal, je čista beda. Stari, to si lahko vprašal svojega soseda in pa si to prepisal iz kontrolke. Nima veze, stari, a si ti sploh v šolkej? Jaz nisem nač v šolsko zalivam, zatega jo dober tle ne polivam. In še vedno se mi čutno zdi, da vse danes tle ne pokredi smrdi. Zdaj le te bom zjebut, ko čist brez cenzure, matko ti pokličem na govorilne ure. Da bo odgovarjala zate in za tvoje ocene, da boš videl, stari moj, da tukaj ima pomen tle. Čitelj, ti si za en drek, raj bi snifu krek, kukar dobu cvek, ampak še zmer sem tle in dobim cvek in ti moram povejat, da si navaden kmet. Čakte te malo, takole se ne govori z gospodom učitlo, ker ti tukaj znanje deli. Stari, takole ne moreš se pred starejšim obnašat, stari, zato te malo prosim nekaj se obnašat. Jaz vem, da ti kadiš, čike vzad za šolo, zato smrdiš. Ampak ti še vedno lažeš armatlo, da tega ne počneš, da to mi delamo, kaj se ne zaveš. Ti si prasica, navadna, tega pridem tele in se imam za... Sem jaz zdaj rafla, ima pozornosti, hočem čik, močem dvojnosti. Iz tebe, ker si navaden hinavec, motherfucker, ja, bom dubu popravec. Okej, stari moj, nočem te vršt ven in ti zjebat te fazone. Sam ti tam malo še vedno se šlepaš na študentske bone, ješ po cel hrano in tukaj zdaj tukaj kruzaš čez Ljubljano svojo ekipo in tukaj se delaš z neko cipo. Stop, gospod prijatelj, vse sem to slišal. Ravnatelj. Tako da, kaj si njemu ti zdaj težil? A bi rad ti njega čist dol zabil? On je priden učenec, jo poglej ga v oči. Vi ste učitelj, ki zna nekao deli. Tako da, če se ne boste spremenil, ga bom odpustil. Gospod ravnatelj, a ste vi mogoče skadil kakšno džolo? Meni problem, jaz lahko tudi zamenjam šolo. Jaz grem lahko odkam drugam učit, da vam pove, da vi in vaš učenc je invalid. Odmeče se maze supermena, ker vas dobro in da ena je ena. In ena posebna je dva, in za tega jo traš, imam dva, čikaj na. Ugotovil sem, da ta učenc je ful spran, jaz bom raž za meno stran. Tako da ja, definitivno to mi gut, jaz se strijem s tabo, zanimim v šut. Nima veze, zajebi me vse za kuro, ej ni šans, da ga spustiš 3 leta čez maturo. Okej, se strinjam, res ni neka glavca, sam nismo taki hinavci, namo mu dal popravca. Vada, dajmo poklica staršemu, povedat ne bo malo bolj pridane, ne gre malo lažje, vse to skupi. Mogoče je pač problematičen fant, mogoče je kadinek ta karizmatičen blunt. Karizmatičen blunt, ta funk, ja, to je samo na tale funk. In zar tega tudi jaz smrdim po vutri, tako da mogoče se ne vidi jutri. A je jutri je nedela, tako da šole sploh ni, tako da jaz danes ne bom več videl vaš ljudi. Ker meni se že zdi, da imam ful rdeče oči, motherfucker, ja jo, prškal bom še 3. In jo, drkal si ga gor na redovalnico, ti si spremenil učilan to v spalnico. Zato si ti bližil na vrsti, motherfucker, ti ne boš nikoli na vrsti. Ej, pa kakšen je to talent, ti se ne zavedal, da tvoji starši so naročeni na e-asistent.
In bojo vedel čist vse. In vedel, da ti v lajfu ne gre. In če želiš tudi tale profesor, ti bo dal v šturedvarice meso. In to je staro tuno. Tako da zdaj, to je Ljubljana. Tale ura je končana. Yes. Mene za ravnatelja. Za ravnatelja. To. Gremo naprej.